Gospod Mesec, ali mogoče zdaj je jasno, to še vedno smo videli v prispevku, ali torej delovna sobota pomeni, da potem ni treba plačati še solidarnostnega prispevka, ker namreč zakonu piše pa nekoliko drugače, kot smo slišali finančnega ministra. Ja, jaz sem vam sicer mislil predlagati, da dajte besedo še ostalim, da bom bolj razumel namen te oddaje. Ker kolikor razumem pač iz vaših vprašanj ljudi, ki ste jih vprašali nabora, ne, Šuštaršič, Spruk, Karl Lipnik, zdaj Joc Petečnik, ne, vsi so govorili eno in isto. In to je vse pa zdaj vi povejte, kaj drugega, gospod Mesec. Ostro nasprotoval solidarnostnemu prispevku, ko češ, da gre za nov davek. Jaz ne vem, če se mi zavedamo, s čim se soočamo. Ne, ampak gospod Mesec, poglejte, vsi škodo. Solidarni, ne, ljudje so solidarni, marsikdo je že dal, da ne bo pomote, gledalci in drugi, seveda. Tukaj sprašujemo samo o tem, ali je, bi bilo najprej prav pobrati denar, mogoče v proračunu, ta denar hitreje pride in potem seveda, če bo potrebno tudi ta solidarnostni prispevek zbrati, ker seveda ne vemo, kakšna je škoda in kako hitro bomo ta denar sploh počrpali. Glejte, kakšna je škoda, bomo vedeli čez par tednov, ampak ne govorimo samo o tem, kje je hiša poplavljena, komu je avto odneslo, kje hala ne dela. Če vam dam konkreten podatek, jaz sem pred oddajo govoril z Zavodom za poslovanje, 13.000 ljudi še vedno ne more delati in so zaprosili za razno razne državne pomoči, višja sila, čakanje na delo, 100% jim bomo plačali celotno delo, ko so čistili svoje podjetja, v avgustu zato, da bodo lahko ta začela obratovati in da firme kot je BSH ne propadajo, ker bi jih sicer pač konkurenca preskočila. Ne? Po drugi strani smo začeli z razdeljevanjem solidarnostnih pomoči. To je prva pomoč zato, da se bodo ljudje lahko upomogli. Se pravi, samska oseba v gospodinstvu lahko dobi približno 4500 evrov, družina z dvema otrokoma, če sta starša zaposlena, 11600. Te stvari bodo stale. Jaz mislim, nekaj, da je minimum, ja, da smo solidarni do svojih državljanov in da ne pametujemo iz foteljev, ne, kako pač škoda sploh ni taka, kot se nam zdi. Škoda je ogromna. In ampak trpljenje vemo, kakšno, teh to drži, ne, je ogromno. Ja. Tako da jaz bi vas prosil, da mogoče za začetek vsi skupaj pač stopimo en korak nazaj in se zavemo, da zremo v katastrofo, ki bo zaznamovala naslednjih nekaj let. Vse verjetno so bile drži, te poplave, ja, dogodek, ki bo zaznamoval celoten mandat te vlade. Ampak gospod Mesec, jaz vas sprašujem, tudi vas, poglejte, zakaj. Recimo niste 185 milijonov evrov, ki je v proračunu takoj namenili za pomoč ljudem. Zakaj recimo najprej z prispevkom, tam pa je denar, ki bi lahko takoj prišel do ljudi? Vam lahko kolega Šarc pove, kako je danes gledala proračunska debata. Seveda pač tega ne delamo javno, ampak proračunska debata, verjamte, je trda ta hip. Ker ne samo, da imamo poplave, naslednje leto imamo še pritiske Evropske unije, da se aktivirajo fiskalna pravila. Ne? Pač denarja v državi ni. Stiska in kriza je resna. In če mislimo ljudem pomagati, je, pardon, meni najmanjši problem na svetu oddelati obe soboti in še dati prav, cela tri odstotke svoje dohodnine. Povejte mi še pol, ali bo tisti, ki bo delal soboto, ne bo plačal prispevka, ali lahko to poveste našim gledalcem? Prispevek je nadomestilo za delovno soboto, tako je bil mišljen. Ampak kje to piše v tem zakonu? Ker piše, da morajo vsi plačati prispevek. Razen, če oddelajo delovno soboto. Ne, kje, pokažite, kje to piše, tega ni v zakonu. Kje piše, da tisti, ki jo delajo delovno soboto, ne plačajo prispevka? Če mi najdete, pa vam bom potem vzela tale papir. Ja, gospod Črnače, lahko vi nadaljujete, prosim. To je formulacija ministrstva za finance. Ni tega noter. Jaz sem prebrala tega noter. Ni plačajo vsi prispevek, ja, lahko se pa zmanjša za delovno. Če bi mi vnaprej povedali, da me boste prosili za tolmačenje tega zakona, bi prišel z tolmačenjem tega zakona. Ja, pa se sprašujemo sem o tem, ne, o tem, teh stvarih, ki jih ljudi zdaj zanimajo, ne, in morajo vedeti v bistvu, kako je zdaj s tem. Jaz razumem samo, da vi poskušate organizirati rušenje pač tega solidarnostnega prispevka in spodbujati vprašanje, kaj ne pa če. Ne sprašujemo, ne, to sploh ne drži, gospod Mesec, sprašujemo, kje bomo denar dobili in kako ga bomo uporabili. Gospod Črnač, do zdaj, na žalost, jaz ničesar drugega nisem slišal v tej oddaji. Gospod Črnač.